Andy Sektor razlaga. Kaj je pravzaprav sexting? To je Tom. Tom in Liza sta nekaj tednov par. Včeraj zvečer sta prvič spala skupaj. Svojo prvo skupno noč sta dokumentirala s pomočjo pametnega telefona. Tom ponosno pošlje sliko svojemu najboljšemu prijatelju Johannesu. Ob tem uporabi posebno aplikacijo, ki sliko prejemniku pokaže le za nekaj sekund in jo potem avtomatično izbriše. Johannes se veseli za Toma. Ampak intimno fotografijo bi rad obdržal. Preden slika izgine, na hitro naredi posnetek preko posnetka monitorja. Na ta način ostane slika tudi po odštevanju časa shranjena na njegovem telefonu. Johannes pošlje fotografijo takoj dalje Paulu in Eliasu, ki sta prav tako Tomova prijatelja. Naj tudi ona dva izvesta o Tomovi krasni noči. Naslednji dan so vsi v šoli malce čudni. Šolarji, ki še nikoli niso govorili s Tomom, kličejo za njim: "Gremo, Tom!" Liza je čisto razburjena in zahteva od Toma odgovore. Slika ni prišla le do Paula in Eliasa. Tudi ona dva sta jo posredovala naprej in tako so do jutra skoraj vsi šolarji na njuni šoli dobili posnetek. Nekdo je sliko celo postavil na Facebook. Tom in Liza sta zdaj v središču pozornosti in to jima sploh ni všeč. In ker je Tom poslal sliko, ne da bi se z Lizo dogovoril, je ona seveda neverjetno jezna in noče več niti slišati za Toma. Po šoli je Tom čisto poklapan. Cel dan razmišlja o tem, kaj je naredil narobe. Bil je popolnoma prepričan, da se bo slika po nekaj sekundah sama uničila. Ampak sedaj ve, da nikoli ne moreš biti prepričan, da je posnetek nepreklicno izbrisan. Vsak prejemnik lahko posname svoj monitor in tako trajno shrani sliko. To je naredil tudi Johannes in s tem izkoristil Tomovo zaupanje in uničil njuno prijateljstvo. Ampak Tom je jezen tudi nase. Zakaj je sploh naredil tako intimen posnetek sebe in Lize? Brez slike se vse to ne bi zgodilo. Tom se je medtem opravičil Lizi. Upa, da mu bo oprostila in da bosta spet par. V prihodnosti vsekakor ne bo več delal takšnih intimnih posnetkov. Namesto, da vse fotografira, bo raje užival v trenutku. In ti spomini so na vsak način zasebni in nihče nima dostopa do njih.